da je opravljanje ena najpomembnejših evolucijskih aktivnosti. To je jedro reality šova. Situacije so narejene tako, da peljejo v konflikt. Velika večina ni zadovoljna z mnenjem, ki ga imajo njihovi bližnji. Dober dan in dobrodošli v podcastu Info 360. Sem Pija Pangos in danes je z mano v studiu psiholog Nikolaj Mejaš. Dobrodošli. Dober dan. Hvala, ker ste si vzeli čas in se mi pridružili. Povabila sem vas, da bi spregovorila o resničnostnih šovih. Ste namreč strokovnjak na področju profiliranja in kolikor mi je znano, ste v zadnjih letih velikokrat sodelovali s komercialnimi televizijami na področju izbora kandidatov za resničnostne šove. Bi lahko mogoče povedali kaj več o tem? Kako komentirati, da so ti šovi še vedno tako zelo priljubljeni pri nas? Mogoče en del, zdaj je to več krepkih 20 let, ker se je to nekako začelo in skozi ta del so šli po moje tudi različni žanri, različni tipi reality šovov, tako da mi smo sodelovali tako pri Big Brotherju, pri barih, pa Gostilna išče šefa, pa Masterchef kot je, pa Kmetija, pa Poroka na prvi pogled, pa nekaj časa tudi Ljubezen po domače, tako da šovi so različni, zanimanje nekako po moje se je stabiliziralo, verjetno šovi imajo neko svojo publiko in verjetno tudi različno in tudi različno so gledani. Mogoče ena od teh, tako če jih kaj povezujem slovensko kulturo, v kateri sta kakorkoli delo in učenje vrednota, so šovi, ki so povezani s tem, bolj gledani. Mislim na Masterchefa, mislim na Kmetijo. Ja, se nekaj dogaja, oni nekaj delajo in v Masterchefu ja se nekaj učijo in bo iz tega nekaj koristnega. Torej, vi ste pomagali komercialnim televizijam pri izboru tekmovalcem oziroma udeležencev. Ja, če rečeva, pomoč pri izboru gre tako, da ko ustvarjalci šova kupijo licenco, običajno kupijo licenco ne samo za eno sezono, za recimo 3 sezone in na to imajo, obstajajo na nek način neke zahteve in neka priporočila, kako se to počne in ena od teh je, da se najprej ljudi sprofilira, tako z vidika na nek način licenciranja, da je varno za same udeležence, da je varno za druge udeležence, ker ne želijo povzročiti kakršnekoli škode z udeležbo. Kako pa izgleda to profiliranje, če lahko mogoče opišete na nekem konkretnem primeru? So kakšni psihološki testi verjetno? Mi se tega, da rečem tako, lotimo kar resno. Za različne šove je tudi lahko malo različno. To, kar naredimo od psihodiagnostike, je en profil indeks emocij, se pravi en prečni prerez energetski, trenutno v katerem je oseba, naredimo en globinski psihološki inštrument, tako da vidimo nekje tudi, ali so kakšni indikatorji nekje globje, ki bi nas morali skrbeti. Na to naredimo en praktični preizkus, ki ga naredimo tudi pod pritiskom, ker nas seveda zanima, kako bojo ljudje funkcionirali pod pritiskom. In po moje eden pomembnih delov je delno strukturiran intervju, v katerem raziščemo kandidatovo motivacijo, kolikor se on zaveda, kolikor je tudi en del v nezavednem,
raziščemo njegove, da rečemo, njegov nekje stil navezanosti, poskušamo dobiti njegove vzorce, kako bo v odnosih nekje funkcioniral. Raziščemo tudi, kako je z kapacitetami za stres, raziščemo, kje so, če bi tako v žargonu rečemo, kakšni triggeri za močno neprijetne čustvene reakcije v tem, predvsem pa raziščemo, kakšno vrsto energije na nek način lahko pričakujemo od kandidata v šovu. Omenili ste, da jih postavljate v neke neprijetne situacije oziroma stresni test, da naredite. Naredimo enega pod pritiskom in to je delovni, drugače ne delamo stresnega intervjuja. Stresnega intervjuja nismo nikoli delali, ni primeren za kandidate, bi jih odvračal. Ampak ste mogoče kdaj naleteli na kakšnega takega kandidata, da ste ga na podlagi te analize zavrnili? Je bilo dosti takih in v bistvu kakšen je bil njihov odziv potem teh kandidatov? Smo naleteli kdaj, ni pa to tako pogosta zgodba, ker ustvarjalci so tudi zdaj izkušeni, sami naredijo triažo in sami naredijo širši izbor. V tem imajo svoje dimenzije, ki jim sledijo, in mogoče v njih lahko tudi nekaj rečemo, ker jih kasneje nekje kombiniramo s tem. Načelno je življenjska zgodba kandidata pomembna in je takšna, ki bi lahko zanimala gledalce. To je ena. Kandidati tudi to vejo, pa prikažejo svoje življenjske zgodbe tako ali drugače, in če so posebne in zanimive. Ta druga je nekje neka fluentnost, da lahko naredijo, da rečemo z reporterji, pogovore in da bi rekel o vseh treh dimenzijah, kaj se je dogajalo, kaj on in kaj misli, kaj drugi doživljajo in kakšni so odnosi, in tudi še o tem, kako nekdo razmišlja, ko so sposobni to komentirati, če to niso, kandidat, ki samo z eno zložnicami, ja, ne, in je hudo, neprijetno, verjetno je težko od njega dobiti izjave, sploh ko so situacije recimo napete. Zdaj, kakšne pa so tiste lastnosti, ki jih vi iščete pri udeležencev? Katere so zaželjene, katere niso zaželjene? So to ljudje, ki so konfliktni, nekonfliktni? Ja, zanimivo je, to je verjetno tako pogosto vprašanje in pogosto razmišljanje, da iščemo neke lastnosti. V principu jih sploh ne iščemo. Torej je zgodba tista, ki prepriča najbolj? Ne. To, kar iščemo in kar je za kreativnega direktorja, ki bo, se pravi, mi sodelujemo s profiliranjem, nismo mi tisti, ki izbiramo, mi lahko vplivamo na to, če je nekdo bo ogrožil sebe, druge, ali se nam zdi, da bi bila škoda, takrat bi vplivali. Ko pa teh indikatorjev ni, se pa išče, če bom rekel s prispodobo, ki mi je najbližji, šopek različnega cvetja. Se pravi, da je kot celota šopek različen in ne iščemo posamičnih, bi rekel, neke vrste rož. Ker so posamezne situacije, v katerih bojo udeleženci, in te situacije so situacije sodelovanja in tekmovanja. In to je jedro reality šova, ki posnema življenjske situacije, v katerih se mi odločamo, bomo sodelovali ali bomo tekmovali. Tako da je bolj obrnjena zgodba ne imeti veliko podobnih kandidatov. Različne in mislim, da je to nekje osnova.
da rečem, proizvajalci, ti, ki po svoje tudi napišejo neko Biblijo, če rečem v žargonu, kaj in kako, za to različnost jo močno želijo in imajo zato tudi arhetipe iz običajnega življenja, iz družinskega življenja, iz poslovnega, tako da je nekdo, ki je vodja, pa nekdo, ki je njegov izzivalec, pa tako, kot je nekdo bolj očetovska figura, pa materinska figura, pa priljubljeni sin, pa pastorek, se pravi, bolj z arhetipi, da bi se jih čim več pokrili. Ampak v bistvu, a ti šovi predstavljajo resničnost ali gre bolj za neke ekstremne situacije, ustvarjanje ekstremnih situacij? Se jih postavlja v neke, je resnično to, kar vidimo, ali je to ekstremnost? Meni se ta zdaj zdi poizkus čim bolj približka realnih situacij, ko ljudje tekmujejo za vire, ko se postavljajo v hierarhijo in tekmujejo in poskušajo doseči neko svoje mesto v družbi med njimi. Se pravi, poskus je in to, kar je verjetno tudi, vsaj po mojem mnenju, precej privlačno, je kombinacija sodelovanja in tekmovanja. Se pravi, če midva nastopava in začneva vzpostavljati en zavezniški odnos, recimo mogoče postane celo prijateljski, recimo z enim, in ta dva udeleženca sta začela razvijati prijateljstvo. Za prijateljstvo vemo, da je značilno, da bom za prijatelja naredil izjemo, da bom za prijatelja malo golfal, da bom za prijatelja tudi malo lagal in da ima poseben status. In na to midva ali ta dva tekmujeta za vire, za boljšo kvaliteto življenja in kako. In ta dinamika znotraj je zanimiva, je pa po moje to dinamika našega običajnega življenja, je pa tukaj bolj koncentrirana. Situacije so narejene tako, da peljejo v konflikt, ali naj bom prijatelj, ali naj bom tekmec in brezkompromisno in žrtvujem prijateljstvo. Ta del. Pa znajo ločiti med tem, da v bistvu gre za šov, in da so ves čas snemani, da so ves čas pod budnim očesom nekoga drugega, da mogoče na drugi strani ni tega nekega pristnega prijateljstva. So to pristni odnosi? Jaz mislim, da je tle cel spekter od nekaterih, ki so pristni in človeški, do nekaterih odigranih, s poskusom pridobiti korist. Manipulacija. To pa ali naši možgani v situaciji podobno reagirajo kot v resničnih odnosih, jaz mislim, da ja. Če vprašate udeležence, kako je s kamerami in kako je s tem, praktično vsi, glavnina pove, da čez neki čas, se od začetka te malo motijo, na to se pa navadiš in pozabiš. Tako da po moje, tudi ko se nekdo odloči, da bo kontroliral svoje čustva, se pravi, menva se v dimenziji izražanja čustev, da jih bo kontroliral, da ja ne bo spontan, recimo, a ne? Tu in tam nekateremu uspe, a ne? Je pa vprašanje, kaj to za njega v šovu pomeni, da se ni v nič upletal. Recimo, in ni bil nič spontan. To po moje ne nagradijo ne gledalci, ne udeleženci, se pravi, so tekmovalci ali kakorkoli. Ja.
Zdaj pa, v bistvu, kakšna pa je recimo motivacija teh ljudi, ki se prijavljajo v šov? Gre za slavo, denar, prepoznavnost? Kaj je tisto, kar vi opažate, da je glavni motiv teh ljudi, da se izpostavijo na tak način? Je različen za različne šove. Če rečemo za Masterchefa, je pogosto, da bi rekel, poslovni motiv nekako zgraditi, povečati lastno tržno vrednost, se nekaj naučiti in kakorkoli, in je tukaj po moje ta motiv precej prisoten. V drugih so različni, tako da če rečemo inspektor, nekateri so naredili neko življenjsko spremembo, pa so ločitve, pa so smrti, pa otroci odrastejo in je pol nekje v ozadju, zdaj je čas zame in so to neki novi začetki. Zapolnitev praznine neke mogoče? Nekateri, da rečemo, da jim je dolg čas in imajo strukturo časa slabo, pa jim manjka novosti, pa tudi nimajo veliko denarja, da bi si jih lahko privoščili v življenju, pa mogoče so tudi kakšni, ki so malo usamljeni, različne so. Je pa nekaj, kar jaz mislim, da je neka rdeča nit skozi vse reality šove, skozi ta del, da ko smo globje spoznavali motivacijo, ki jo ne povejo čisto, predstavljajo bolj socialno zaželene. Ja, sem prišel zmagati, sem izzivi, novi ljudje, novi odnosi, tako naprej. Bolj predstavljajo za novost. To, kar se je pokazalo skozi čas, je, da velika večina ni zadovoljna z mnenjem, ki ga imajo njihovi bližnji, naj bo v družinskem, prijateljskem in poslovnem krogu, in oni želijo njim dokazati, da so drugačni, kot si oni mislijo. Pogosto gre na uspešnost na poslovnem področju in pogosto gre tukaj na posamezne lastnosti. Bom zdržal, bom vztrajal, en del je pa motivacije, če jo tako poimenujem, samo testiranja ali pa neke gradne samozaupanja, gradne samopodobe, bom tudi sebi dokazal, kaj vse zmorem. Ko ste omenili, da mnogi želijo svojim bližnjim dokazati, da zmorejo, da so boljši, oziroma pokazati, da so drugačni, jim uspe? Ali je v bistvu ravno nasproten učinek? Včasih se zdi, da... Nimam na tak način, da bi rekel, da imam podatke, imam bolj svoj občutek, pa to, kar sem videl, da je več takšnih, ko jim to ne uspe, nekaterim tudi, imam pa prej občutek, da so to izjeme, ker da je nekdo upeljal resno spremembo v svojem razmišljanju in spremenil recimo svoj življenjski scenarij. Tega tudi nekje ocenjujemo in recimo, da ima oseba banalen življenjski scenarij. Banalen, to je nezmagovalni, to so ljudje, ki nimajo svojih ciljev, ki živijo v skladu z enimi družbenimi normami in ker nimajo svojih ciljev, se stalno primerjajo z drugimi in so odvisni od primerjav. In recimo, da je nekdo se odločil, to so ljudje, ki manjka zadovoljstva v življenju, ker zadovoljstvo doživimo šele, ko dosežemo cilje, oni ciljev nimajo, se pravi, doživijo samo olajšanje, tudi drug nima, ali pa sej nima več kot jaz, in če si nekdo tak recimo zastavi cilj, da bo uspel, mora spremeniti kar nekaj svojih vzorcev, nekaterim uspe, po moje jih pa ni to glavnina. Kaj pa v bistvu, če se dotakneva še malce gledalcev, se mi zdi, da se ljudje zelo radi poistovetimo z ljudmi, ki so v teh šovih, oziroma se poistovetijo. Zakaj v bistvu ustvarimo mi tudi
tako močna mnenja o kandidatih, kdo je dober, kdo je slab. Kaj je tisto, recimo, pri gledalcih, ki zbujate občutke in zakaj? Meni se zdi, da to je samo človeška zgodba in ni nič posebnega. Drugo je, da zdaj imamo tehniko, da če pa rečemo takole, ljudje smo socialna bitja, kar pomeni, da živimo v nekih skupnostih, v teh skupnostih želimo imeti z ljudmi kontakt, želimo imeti neko strukturo, želimo nekam pripadati. In če rečem, da je evolucijsko, tudi z vidika evolucijske psihologije, opravljanje ena najpomembnejših evolucijskih aktivnosti, to pomeni, da mene v interakcijah z drugimi zanima, kje so priložnosti, kje so nevarnosti, kje so vzorci, kako se nekaj da, kaj ne funkcionira. In ta človeška lastnost, če jo damo zdaj v moderno družbo, v kateri sem jaz prepričan, da je kapitalizem jača individualizem. Ja? Nam ta del definitivno manjka in to je instant ponudba vstopa v pogledati, kako drugi, kaj je drugim privlačno za odnose, kako se v odnosih pogajajo, kako vzdržujejo neke odnose, kako tekmujejo, kaj uporabijo v tekmovanjih, kaj je moralno, kaj ni, in to primerjamo s svojimi vrednotami na način, kako bi jaz, če bi bil tam. Mislimo, da bi bolje odreagirali in da bi bolje naredili. To je verjetno podobna zgodba, kot če vprašate šoferje, koliko jih je nadpovprečnih, in rezultate dobite okoli 80%. Nas bo odgovorilo, da smo boljši od povprečja. Kaj pa v bistvu se mi zdi, da vseeno bolj odmevajo neuspehi in neke negativne stvari, ki se dogajajo v teh šovih med gledalci, kakor uspehi. Smo gledalci tisti, ki v bistvu spodbujamo producente oziroma produkcijske hiše, da ustvarjajo konflikte oziroma jih sploh umetno ustvarjajo, ne spodbujajo tekmovalce k temu, k neuspehu ali k uspehu, k čemu jih bolj spodbujajo? Novica danes na kateremkoli mediju, da je v Sloveniji 250 000 družin v miru večerjalo, ni zanimiva. Ne? Ja. Je pa realnost. Ja. In ker nas seveda zanimajo izjeme, ki se dogajajo, a ne? In te izjeme so zanimive, te so tako, da rečemo, poučne, kakorkoli so nevarne, tako da mediji so usmerjeni na izjeme. Ne na to, kar praviloma je, sej to je. Zdaj pridemo pa, po moje, do tega, da če to zamešamo in če ne vemo, da to, kar se prikazuje, je izjema, in naredimo mi sliko sveta, sliko ljudi, na podlagi te izjeme. Na podlagi izjem, smo po moje tle kar zgrešili. Tako da ja, je pa en del, recimo skozi glavnino teh let, naši ustvarjalci niso želeli to, kar smo mi počeli, iti čez neko mejo, kako bi tem rekel, da se da udeležencem, ne vem, alkohol in se vzpodbuja fizično nasilje in se naredi situacije, ki so borba za preživetje, recimo prav tako, ni šlo je do te nekje meje, da rečemo, jaz rekel, sodelovanja in tekmovanja, kot je v običajnem življenju, a ne? Zdaj, v vseh teh letih, odkar vi sodelujete pri profiliranju, ste verjetno tudi opazili kakšno spremembo, razliko, do katere je prišlo na podlagi razvoja družbenih omrežij. Zdaj,
je kakšna stvar, ki bi jo vi lahko izpostavili v zvezi s tem, ker pač v bistvu sam Instagram, sama ta Instagram kultura je v bistvu tudi na nek način izpostavljanje. Ves čas spremljamo ljudi, ki nam predstavljajo neko lažno resničnost ali karkoli že. Zdaj pazite, kakšne sporednice s tem ali pa sporednice, ja. Po moje, ko se je to začelo več kot 20 let nazaj, je bilo joj kamera, joj, a ne? Zdaj so ljudje bolj navajeni nastopanja, prikazovanja. Zdaj, če rečemo tako, kaj je idealen poklic zadnjih generacij, je biti zvezdnik. Je tudi to razlog, v svojem okolju in jaz mislim, da so reality šovi samo ena od opcij, kako to postati in da so postali toliko bolj integralni del tega. Odskočna deska, torej za neko prepoznavnost za... Ja, in tudi tveganje, ki je s tem, po moje, je tudi en del tveganja, ker to, kar nekoč ni bilo, če bom rekel, mogoče ena misel, ko smo poskušali seveda predvidevati, kdo ima potencial za zmagovalce. Ne toliko davno nazaj smo šli malo gledati za Masterchefa profile zmagovalcev, a bi našli kakšne vzorce, a bi našli kakšne scenarije ali kakorkoli. Pa zdaj v tem trenutku ne znam povedati, mogoče pa o tem bomo kaj vedeli, kaj pravzaprav, a sploh kaj je, a ne? Je pa to, da ko so gledalci odločali o tem, kdo bo zmagovalc, se mi je zdelo, da kar upam staviti, kaj se bo dogajalo, in je šlo v smer, da to bo idealni zet. Sklepanje, ne poznam podatkov, karakteristike gledalcev. Predvidevanje, da je mogoče več žensk, vprašanje v katerem obdobju in moški, ki zna kuhati. Ne, jaz bi rekel, ki bo poskrbel za partnerko, ki bo upošteval, se pravi, idealen zet, se pravi, ki je emocionalno stabilen, ki bo, če rečemo, lahko vodil, ki bo usmeril, ki bo znal, ki bo poskrbel za situacijo, ki bo aktiven, ki bo tudi varoval. In tisti trenutek, ko je nekdo zapravil, se pravi, da je imel to sliko in da je potrjeval svojo podobo idealnega zeta in je potem ali izdal nekoga ali naredil nekaj, kar je bilo, je šlo to na naslednjega. Na to pa postane zanimivo, ko teh nimaš, kdo bo pol. Kdo? Tukaj malo kaj ugibamo, je vprašanje, pol pa gre, kdo si je to najbolj zaslužil. Pol je pa različno v očeh gledalcev, kdo si je zaslužil zmago. Tako nekako. Aha, ok. Zdaj v bistvu gledalci pogosto v bistvu lahko na nek nezaveden način svoje življenje primerjamo z temi tekmovalci, se poistovetimo z njimi. Zakaj tako radi gledalci živimo skozi oči, ne vem, teh gledalcev? Zato, ker mislimo, da bomo boljš naredili. Zakaj za nekoga navijamo oziroma zakaj smo proti nekomu? Vprašanje, a je tukaj kaj drugačno, kot je z navijanjem v športu? Jaz mislim, da je to popolnoma enaka zgodba. Mislim, da pa tukaj ljudje, ki so na nek način le običajni ljudje, ki niso zvezdniki, a ne? Ponujajo za primerjavo več dimenzij in več priložnosti. Identifikacija, da rečemo zvezdniki, ne gre v smeri tako identifikacije direkt, gre po moje skozi dve emociji in to je oboževanje in občudovanje. V reality šovih mislim, da tega ni, da gre bolj za analizo odnosov. Ne vem, jaz si z lahkoto zamislim, da ne vem, starši z otrokom, ki gleda in se starši pogovarja, aha,
kako sta zastavila prijateljstvo, se pogovarja o vrednotah, kaj prijatelji je v redu, če naredijo, kaj ne, o izdajah prijateljstva, o fair tekmovanju. Jaz mislim, da so to samo človeške zgodbe in mi na to gledati, kot da je to nekaj hudo patološkega, ne vidim nobene potrebe in smisla v tem. Včasih so si pripovedovali zgodbe ob ognju in je šlo bolj na to, koliko. In tudi te so bile po moje približno enako olepšane, kot so trenutno na socialnih omrežjih. Mislim, da se ni nič zelo spremenilo. Zdaj, podatki Pop TV-ja kažejo, da je med dnevnimi resničnostnimi šovi najbolj gledana Kmetija. Potem lanski Masterchef je beležil še večjo gledanost, med najbolj gledanimi je pa ta Slovenija ima talent. Zdaj, zakaj je zdaj to, kaj je tista stvar, ki nas kot gledalce priklene zvečer na sedežno garnituro in reče, zdaj bomo pa 1 uro svojega življenja vsak večer posvetili temu, da bomo gledali, kako se ljudje kregajo oziroma sklepajo zavezništva, prijateljstva. Kaj je tisto? Zakaj nas to tako obsede oziroma nas zasvoji? Meni se spet to ne zdi nič drugačno, kot a bo nekdo sedel, pa bo gledal komedijo, a bo gledal romantični film, a bo gledal kriminalko. Tukaj in tam so ljudje, ki jih toliko ne poznamo in vemo, da je tam narejen scenarij odigrano. Tukaj tudi, po moje, gledalci vejo, da obstajajo scenariji, da pa ljudje, da rečemo, ne igrajo. Ne? Ni, da bi nekdo dobil, tvoja vloga je in zdaj ti igraš to vlogo. Tega ni, oni se odločajo sprot. Tako da po moje gre za klasično zgodbo opravljanja. Zanima nas tako za sosede. In zdaj, če rečemo, zgodovinsko nazaj smo bili mi navajeni živeti v nekih skupnostih in neke velikosti, ker nekje po raziskavah pravijo, da nekje 150 znancev imamo lahko in njih poznamo, toliko zmorejo obdelati. Zdaj eno življenje v masi, v kateri si anonimen, ti to pravzaprav nudi neko družbo. Na nek način z njimi živiš v virtualnem svetu, v varnem, dost virtualnem svetu, ponuja ti primerjavo, kaj bi jaz, kako bo to. Tako da po moje gledalci različno počnejo. Verjetno jih je neki, ki so na zelo nizki stopni zavedanja, če bi rekli, ki so samo na tem, da lajkajo in hejtajo in ne dajo ne v kontekst celote, ne v kontekst družbe, ne v, da rečemo, ne v kontekst slovenske kulture, verjetno jih je en del, samo ta del, ampak po moje vprašanje, ali pa se meni zdi, da to ni večina, ko se vsi ti, ki ne gledajo šovov in so vzvišeni nad njimi, jaz jih redno poslušam, kako se pogovarjajo, ker oni gledajo zato, ker se to ne gleda. In čisto slučajno vejo, kaj se je zgodilo. Ampak v bistvu, a bi lahko rekli, da so v bistvu vsi ti šovi, ki jih spremljamo, ogledalo družbe, ali so šovi tisti, ki oblikujejo družbo? Po moje ne eno, ne drugo. Kažejo nam, da z moderno tehnologijo, z enako kot to, da imate vi svojo oddajo na radiju in jo ne bi mogla imeti 50 let nazaj, imajo ljudje svoje profile, vsi so lahko snemalci, vsi lahko posnamejo, ta del, tako da tehnološki napredek omogoča nekaj, kar ni in ljudje to uporabljajo. Tako da po moje je to samo človeška zgodba. Kaj pa recimo, kako pa vplivajo ti šovi na samo podobo mladih gledalcev? Prej ste omenjali, da je v bistvu to lahko neka priložnost, da se starši z otrokom pogovarjajo o prijateljstvih, ki se sklepajo, da je pač to neka priložnost za...
Lahko, Enako kot verjetno družbena omrežja, lahko pozitivno, lahko negativno, lahko se nekaj naučiš, lahko pa, če na to pogledamo kot na eno urodje, ja, ga lahko uporabljamo ali pa zlorabljamo. A je nož nevreden zato, ker lahko z nekom poškoduješ nekoga ali ga uporabljaš ta del. In po moje je spektr v tem, pa bom začel z unim delom, ta neprijetnim, s tistim, ki po moje utegne biti zaskrbljujoč. Recimo, mladenke, ki oblikujejo svojo samopodobo v fazi, da rečemo, v uporniški fazi, v fazi separacije in ko postajajo, da rečemo, mlade ženske, a ne? In naredijo recimo sliko realnosti na izjemah, ki so zelo olepšane. In vemo, da v tem obdobju separacije, v tem obdobju razvoja je faza nekje ene nestabilne samopodobe velika. Ali nekdo lahko v tem svojo slabo mnenje oseb, ker nikakor ne dosega standardov, ki so. In te standarde je naredil na osnovi izjem, ne na osnovi realnih ljudi. To lahko vpliva na nizko samopodobo, za katero seveda ugotovijo, da jo je treba skriti. In na to se po moje začne njihovo naporno življenje, ker je treba pokazati, da je tako super, kot je nekje drugje prikazano. kako se pa zaščititi pred tem? Pred negativnimi? Po moje ravno tako, kot je bilo včasih ob tabornem ognju in ob zgodbah težko ločiti, kaj je resnica in koliko je pretiravanja in koliko je dramaturškega olepševanja in kaj manjka. Jaz mislim, da je tukaj zgodba tudi takšna in da je pomembno tudi razumeti motivacijo, zakaj bo nekdo prikazal olepševalno, kako bo in predvsem ta del ne narediti slike sveta na osnovi izjem. To po moje je nefunkcionalno. Kaj pa zdaj, mogoče še zadnje vprašanje, no, ali gledanje resničnostnih šovov pove več o kandidatih ali več o nas, ki gledamo? Prej ste omenjali vse tiste ljudi, ki ne gledajo, pa slučajno vedo, kaj se dogaja. Po moje, to mi je tako kar težko vprašanje. Da rečem, en del nekateri, praktično vsi imajo neko motivacijo in so pripravljeni ta del, da rečemo, tako svojega doživljanja, razmišljanja, pogosto tudi del osebnega, tudi del intimnega, deliti z drugimi. In ko to delijo, nekje vse pričakujejo, da pravzaprav, ker smo socialna bitja in nam je mar, kaj si drugi mislijo, da bomo s tem, kar kažemo tako na emocionalnem področju, tako kot rečemo na kognitivnem, svoja prepričanja, stališča, mnenja, tako s tem, kar počnemo, da nas bojo drugi kot take sprejeli, da nam bojo drugi, da nam bojo na nek način ponudili neko mesto v družbi. Če si nekdo misli, ja, jaz sem zdaj talent, samo prepoznati me je treba. Aha, zdaj me bojo prepoznali. Definitivno to pove veliko o kandidatih. O tistih, ki gledajo iz, da rečemo, evolucije, iz radovednosti, iz raziskati priložnosti, pasti, možnosti, vzorce, je ena zadeva. Zanimiva kategorija je ti, ki vejo, da so šovi fuj. In imajo za to neke argumente. Mogoče slišati njihove argumente, a ne? Veliko pove o njih, ker
s tem predstavijo, da rečemo, svojo moralno dimenzijo, kaj je prav in kaj ni prav. Recimo, sem jo srečal na to, da moralno da v tej naši krščanski kulturi, da kjer intimnosti povemo na spovedi, pa tako kot je v zelo ozkem zaprtem krogu, da to ni v redu pred ljudmi in da če ljudi vabiš v to, v principu jim delaš škodo. Nekaterim se zdi, da to ti, ki nastopajo nekako, niso običajni. Po moje je ta zgodba, jaz sem preživel, če rečemo, tudi nekaj časa z obsojenci. A ne? In ko sem ugotovil, da so to običajni ljudje, ki so v nekih situacijah naredili stvari, ki jih družba ne tolerira. Jaz mislim, da so udeleženci šovov, ne vem, si bom zmislil zdaj, kot rečemo, eno mamo, ki je živela 20 let z mislijo, skrbim za dom, družino, otroke in je zavestno sebe dala v drugi plan. In jo veseli kuharstvo, jo veseli druženje in tekmovanje in se je odločila, zdaj je čas zame in jaz zdaj grem se nekaj učiti in pokazati. A to ni čist običajna življenjska zadeva? Je. Ne vem, meni se dozdeva, a je nekaj ljudi, ki so v kategorijo, v kateri nisva nič rekla, pa je, če tako rečemo, profesionalni tekmovalci, udeleženci resničnostnih šovov, ne? Eni, ki se selijo. To, recimo, to po moje je kategorija, ki pa je drugačna. Na kakšen način? So to narcisi? Po moje ne, če definirava narcisa, da je to oseba, ki ga zanima edino slika, kakšna bo izpadla njegova, to je narcisoidnost v bazičnem, da ga samo to zanima. Mogoče tudi, ampak po moje tudi ti so različni. Jaz mislim, da ti so tako kot, kako bi rekel, bolj so tisti, ko jim, če bolj v televizijskem žargonu rečem, ko jim je prijetno vznemirljivo, ko jih kamera snema in vejo, da so zdaj in takrat uživijo in je to, čutim kamero v zadnji, to me snemajo, jaz sem pomemben, jaz sem okrog tega. A je to do neke mere patologija, ne vem, če je, a ne? Ampak po moje je pa to njim, da rečemo, ta prav adrenalin. Jih vznemirja. Posnemajo me, zanimiv sem, nastopam. Pa se mi zdi, da se v bistvu gledalci nad takšnimi ljudmi najraje zgražajo, ampak jih potem po drugi strani tudi spremljajo najbolj. In jim dajo pozornost, tudi na družabnih omrežjih potem. Jaz imam občutek, da gledalci malo ločijo te, ker tako, ko kaj povejo, ja, ona, a veš, že spet se je bil tam, pa kaj zdaj rine še sem, pa takrat je bil najboljši, za tega se je predstavljal, zdaj pa za tega. To tle po moje, bi rekel, simpatije gledalcev prej izgubljajo. Ampak to je samo moj občutek. Se mi zdi, če je nekdo iskren, ima nek motiv, zdaj je to priložnost zame, za poslovni napredek, priložnost za spoznati življenjskega, da rečemo, partnerja, to je tudi en motiv za nekatere. Pa se obnesejo recimo te odnosi, ki nastanejo pred kamerami na dolgi rok? Ali je to v bistvu Jaz mislim, da samo izjemoma, mogoče še ena misel, nastopajočim v reality šovom smo preventivno povedali, da se bo njihovo življenje spremenilo, ko postanejo na nek način tako izpostavljeni malo javne osebe, da bojo
če rečem žargonu, vsi okostnaki padli z umar, se pravi, ko jih bojo ljudje videli, se bojo spomnili, kaj in kako je bilo, da pravzaprav ne na to računajo in da partnerji, ki jih imajo doma in bojo njih gledali, kako z drugimi vzpostavljajo odnose, da je to resna preizkušnja za zveze in da praviloma te zveze razpadajo. Praviloma temu ne verjamejo, so dosti suvereni, ne, moja zveza je stabilna, to ne bo vplivalo, kje pa to. A potem mogoče po koncu šova kdaj iščejo vašo pomoč psihološko, ali ne? Kdaj pa kdaj, ni pa to pravilo, pri nas je en ta del še bolj znak, kot je nekaj narobe z mano. Intervence med tem, ko so kdaj obstajajo, včasih pa najbolj običajna zgodba je pa, da z ustvarjalci, se pravi z ekipo, ki je z udeleženci na terenu in tudi poznajo njihove profile, da z njimi kdaj predebatiramo, kako iti čez kakšno krizo. Kaj pa je, mislim, bi mogoče kakšno tako krizo lahko izpostavili, kak tak primer? Recimo, poroka na prvi pogled, na katerem smo se naučili, da bojo moški skrivali svojo poslovno uspešnost, je ta relativna, pa malo zakrijejo, če niso posebej uspešni, ker je njihova tržna vrednost nižja. To, kar smo pol ugotovili, ženske skrijejo kaj svoje zdravstvene težave. Aha. Recimo, in če si zamislim, da ima neko motno ali mogoče tudi psihiatrično diagnozo in da je v procesu nekje zdravljenja, a ne? In to zamolči, recimo, ker če verjetno bi to povedala, bi šlo pod vprašanje ali vprašanje udeležbe, to zakrijemo in na to recimo dobi ženina, a ne? In ker ob medikamentih, ki intenzivnost emocij znižajo, ona neha jemati, ker želi zaužiti življenje s polno žlico, ja, a ne? In na to še alkohol in se zaustavi proces, se pravi, se destabilizira njeno, da rečemo, emocionalno stanje, lahko tudi mentalno, kognitivno, če gre za kakšne druge zadeve. Recimo, to pa je situacija, v kateri jih je kar nekaj zaskrbljenih. Na to svojci, ki vejo, pa recimo mogoče, a ne, je tudi vprašanje pol. Posredujejo, kdaj skočijo? V glavnem ne, to se v to ne mešajo, je pol kvečem mol učitek, a niste vedeli, ko smo mi dobili na profiliranje nekoga, je bil stabilen, ni kazal nobenih znakov in je tako funkcioniral, ko je pa prekinil s terapijo, ko je recimo tudi kaj manj jedel, ko se je začelo dogajati tudi hormonske spremembe, recimo procesi zaljubljanja in kakorkoli. In alkohol se pa stanje lahko močno destabilizira. Torej smo tudi, niso samo v tujini taki primeri, smo tudi pri nas priča takim situacijam, kot jih zdaj vi opisujete. Vprašanje ali kakšen del te situacije se bo pokazal gledalcem, ker ste v dilemi takrat. To počnejo, da rečemo, to počne kreativni producent na to, vendar v tem delu se meni nekako zdi, da zaščititi nekoga tacga, da je tudi pomembno.
je pa verjetno tudi privlačno ta del pokazati, tako da po moje so tle neki kompromisi, da se en del tudi pokaže, da pa pravzaprav zaščita nastopajočega je pa tudi dimenzija, ki je dolgoročno pomembna in verjetno so takrat lahko in je prav, da so resni pogovori, kaj v taki situaciji narediti. Zdaj pa res še zadnje vprašanje. Bi vašemu sorodniku priporočili ali odsvetovali nastop v resničnostnem šovu? Oziroma, kaj bi mu svetovali, če bi pristopil do vas in rekel, šov bi šel, kaj mi svetujete? Recimo, grem čisto konkretno situacijo, moj sin rad kuha, to tudi počne, tudi živi od tega. In če bi on rekel, mene zanima Masterchef, bi mu dali tudi napotke, kako funkcionirati pod tem pritiskom kamere. Po moje ne bi prišel po te napotke, je dosti suveren. ne mislim, je star 33, in vprašanje, če bi prišel, mogoče bi ga kaj zanimalo, ampak če bi v tem videl priložnost in bi rekel, me zanima, ne vem, odpreti nek svoj lokal, me zanima in ta del, bi meni to ne zdelo nič kaj čudnega in neobičajnega. Super. Najlepša hvala, da ste si vzeli čas, da ste prišli k nam v studio. Dragi gledalci, hvala tudi vam in se vidimo naslednjič.